Lepo zdrav, spoštovane gledalke in gledalci Slovenije Bistriške kabelske televizije v času, ko smo zabeležili kopico zanimivih dogodkov, med njimi pa prav gotovo odprtje nove Impolove proizvodne dvorane in podpis pogodbe o nadaljevanju gradnje zahodne obvoznice v Slovenski Bistrici. Prihodni konec tedna pa se bo ponovno zgodil festival Miru na Bistriškem Pohorju. Hkrati pa se spomnimo tudi dneva boja proti okupatorju. Prvomajski prazniki so tik pred vrati in marsikdo se bo odpravil na lepše. Še prej pa si lahko ogledate informativno oddajo, v katero smo uvrstili nekaj zanimivih in pomembnih dogodkov, zato ste prijazno vabljeni pred male ekrane. Slovenije Bistriški motoklub Grofi Atems organiziral prikaz varne vožnje za motoriste. Na območnem srečanju v Makolah plesali člani odraslih folklornih skupin. Ta teden so v Impolu slovesno podpisali sporazum o nadaljevanju zahodne obvoznice in gradnji kablovoda, s tem pa bo omogočena tudi širitev Impolove industrijske cone. V Slovenije Bistriški knjižnici predstavili knjigo avtorice Carmen Furman z naslovom Pravna narava delovnih razmerij javnih uslužbencev. Na zadnji seji občinskega sveta obravnavali tudi nekaj novih investicij. Med kaznivimi dejanji vrsta vlomov z izdatno materialno škodo. Na 16. bistriškem teku sodelovalo okoli 850 tekačic in tekačev. V rubriki Lokalne novice o slovesnem podpisu pogodbe o gradnji drugega dela obvoznice in izgraji kablovoda ter drugih dogodkih. V soboto, 14. aprila, je motoklub Grofi Atems iz Slovenske Bistrice v sodelovanju s poslovno enoto Avto Krka znova organiziral prikaz varne vožnje za motoriste. Spretnostno vožnjo sta prikazala policist policijske uprave Maribor in reševalec na motorju iz reševalne službe Maribor. Poleg tega so motoristi spoznali, kako lahko sami pravilno pomagajo motoristu po nesrečencu in nadaljne postopke, ki sledijo. Predsednik motoklub Grofi Atems Agim Bahtiraj pa je predstavil uporabo varnostnega airbag jopiča za motoriste. Zbrane je pozdravil tudi Aleksander Lubej, komandir policijske postaje Slovenska Bistrica. Zdaj nedvomno vozniki enosrednih motornih vozil spadate med najbolj ranljive udeležence v cestnem prometu. Na območju policijske uprave Maribor je bilo 99 voznikov enosrednih motornih vozil udeleženih v prometnih nesrečah. Od tega so 4 žal umrli, 13 je bilo hudo telesno poškodovano in hudo telesno poškodovanih in 62 lahko telesno poškodovanih. Zdaj, analize nam kažejo ključne ugotovitve in sicer, da so 4 vozniki motornih koles umrli, 26 voznikov enosrednih motornih vozil, sem prištevamo tako voznike mopedov, kot tudi voznike motornih koles je bilo hudo telesno poškodovanih, kar znaša 27% vseh hudo telesno poškodovanih na območju policijske uprave Maribor. Najpogostejši vzroki prometnih nesreč so še vedno neprilagojena hitrost, neupoštevanje pravil prednosti ter nepravilna stran in smer vožnje. Kot povzročitelji ste bili oziroma so bili vozniki enosrednih motornih vozil v 61% prometnih nesreč. Če moče še razčlenimo, vozniki motornih koles so povzročili 59% prometnih nesreč, kateri so bili udeleženi, vozniki mopedov pa 66%. Posebej zaskrbljujoče je delež alkoholiziranih povzročiteljev, znaša 17%, če malo razčlenimo, 12% voznikov motornih koles je bilo povzročitelj in 22% voznikov mopedov. V policiji se prav tako zavedamo, da je ustrezna priprava na motoristično sezono ključna za potek motoristične sezone, zato se z veseljem odzovemo raznim preventivnim aktivnostim, kot so takšne, kot je ta danes. Območna izpostava Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti Slovenska Bistrica je v soboto 14. aprila v domu krajanov Makole izvedla že 38. območno srečanje odraslih folklornih skupin, na katerem so nastopili folkloristi Stinja, Kebla, Črešnjevca, Zgornje Ložnice iz Makol in Polčan.
Na prireditvi z imenom Godec zagodi, da bomo plesali, so dogajanje popestrili še tamburaši Kučmartno na Pohorju. Nastope je strokovno spremljala Klaudija Žabot, program pa je povezovala Aleksandra Štern. Yeah!
novem poslovnem objektu skupine Impol so v ponedeljek 16. aprila slovesno podpisali sporazum o izgradnji kablovoda in druge etape zahodne obvoznice v Slovenski Bistrici. Na slavnosti so obeležili tudi zaključek del povezanih širitvijo industrijske cone Impol, v sklopu katere sta bila dokončana prva etapa zahodne obvoznice in nov poslovni objekt, ki se nahaja znotraj novega dela industrijske cone Impol. Sporazum o izgradnji kablovoda in druge etape zahodne obvoznice so podpisali dr. Ivan Žagar, župan občine Slovenska Bistrica, dr. Peter Gašperšič, minister za infrastrukturo, in Andrej Kolmanič, glavni izvršni direktor Impola. Minister Gašperšič je sporočil težko pričakovano novico, da naj bi s prvimi deli za izgradnjo druge etape zahodne obvoznice začeli že prihodnje leto. Letos se še pridobivajo zemljišča, dokončuje se torej dokumentacija in pridobitev gradbenega dovoljenja, tako da računamo, da bo gradnja stekla v naslednjem letu. Konec leta se objavi razpis za izbiro izvajalca in potem računamo, da bo investicija končana predvidoma v roku leta, leta in pol. Ja, glejte, zdaj jaz mislim, da bo vsaka vlada, tudi naslednja, samo podpirala lahko take projekte, ne, takih projektov si moramo v Sloveniji želeti še več, tako da računam, da bo vsaka vlada to vrstne projekte podpirala in spodbujala še seveda nove. Jaz mislim, da je tukaj en krasen primer sodelovanja tako samega podjetja Impol, ki torej širi to svojo proizvodno, sodelovanje občine Slovenska Bistrica in tudi seveda vlade obeh ministrstv, tako za infrastrukturo kot gospodarstvo, da so te investicije torej se lahko odvile in da smo pravzaprav v letošnjem letu zaključili to prvo etapo z širitvijo te industrijske cone, z otvoritvijo te nove hale in da bomo torej konec letošnjega leta že začeli z investicijo v drugo etapo. Župan Ivan Žagar je uvodoma spomnil, da so širitev industrijske cone Impol uresničili v rekordno hitrem času in se zahvalil vsem, ki so sodelovali pri projektu. Ta projekt v bistvu pomeni širitev te industrijske cone Impol, zato je bilo potrebno seveda ustrezno tudi prilagoditi vso komunalno cestno infrastrukturo. Za drugi del navezavo na torej, to cono pa pomeni dejansko voznico iz torej to zahodno voznico. Zdaj, kar zadeva te zahodne voznice, smo mi nekako sklevali ta sporazum. Jaz upam, da bo ta sporazum dejansko podlaga za hitrejšo realizacijo tega projekta, tako da zdaj po sporazumu bi naj nekako do konca letošnjega leta prišli do ustrezne dokumentacije odkupu zemljišč in potem bi v naslednjem letu naj investicija stekla. Zdaj investicijo je v veliki meri financira direkcija na eni strani, na drugi strani, kar se tiče te energetske oskrbe, je ta stvar Impola, razliko pa seveda bomo verjetno še mi udeleženi, čeprav je treba reči, ne, da je, kar se naše udeležbe tiče, je ta predvsem vezana na torej ta projekt, ne, ker smo za en del pridobili evropska sredstva, razliko pa je iz različnih virov pokrila občina Slovenska Bistrica. S tem smo jim omogočili to, da bodo lahko tudi, kot je v skladu z razpisom sredna imela podjetja, prišla do torej prostora, gre za dodelavne posle, gre za posle oziroma za delovna mesta z visoko dodano vrednostjo. Bi pa še rekel to, ne, da v Sloveniji veliko govorimo o gospodarski rasti. Zdaj jaz sem prepričan, ne, da k tej gospodarski rasti kar nekaj prispevajo tudi Slovenija bistriška podjetja na čelu z Impolom in da je prav, ne, da se pa nekaj od tega gospodarske rasti nameni v tista okolja, kjer ta pravzaprav nastaja. In zato si seveda obetam, da s tem podpisom našega sporazuma bomo dejansko torej končno poskrbeli za to obvoznico. Zdaj, kar se tiče obvoznice, še moče samo to, ne gre samo za energetsko oskrbo Impola, gre tudi za logistično oskrbo Impola. Ne. V tem trenutku je težek promet, se pelje skozi torej samo mesto, to je nezdržna situacija, se strinjam z vami, se pravi, že v tem delu je to vezano na sam razvoj tukaj Impola in delovnih mest in sploh te panoge, po drugi strani pa to pomeni dejansko razbremenitev mesta, povečana varnost, ne nazadnje so pa tudi ekološki momenti. Predsednik upravnega odbora Impola Jernej Čokl je dodal, da se z novo halo in s prvim delom zahodne obvoznice za njihovo podjetje začenja novo obdobje. Se mi želimo povečati
naše prihodke iz sedanjih 700 milijonov evrov na 1 milijardo evrov. In hala je v bistvu kamenček v mozaiku teh prizadevanj Impola. Impol namreč letno vloži približno 40 milijonov evrov v svoje posodobitve in pa v novo opremo. In s tem bomo začeli finalizirati torej proizvode in del proizvodne že tukaj poteka. Seveda še bo pa potrebno precej stvari vložiti, da bomo lahko proizvodno spravili na takšen nivo, kot si mi želimo. Glejte, delovna mesta bodo tu rastla. Odkar je nastala ta tripartitna pogodba med Impolom, med občino Slovenska Bistrica in pa med Ministrstvom za gospodarstvo za izgraditev te obvoznice in pa te hale, v tem času smo zaposlili že 60 ljudi, tako da smo pravzaprav vse tiste zahteve, ki jih je postavljala Evropska unija za ta projekt, izpolnili. To je prva od štirih, še tri hale pridejo postavljene v nadaljevanju. In sicer v teh halah bo še nadaljevanje te proizvodne finalizacije in nadaljevanje valjarniškega programa. Letos investiramo, zdaj v tem momentu končujemo investicijo približno 10 milijonov evrov v valjarništvo tukaj v Slovenski Bistrici. Pravkar se bo končala investicija 10 milijonov evrov v livarništvo, ker bomo proizvajali ene nove proizvode, ki niti v Evropi še trenutno jih praktično nobedne proizvaja. To so takozvane lite palce za avtomobilsko industrijo. Potem bomo v letošnjem letu zgradili profilarno, ki se že gradi, investicija v višini 12 milijonov evrov. Za naslednje leto pa pričakujemo investicijo v stiskalniški program v višini 17 milijonov evrov, ki bo proizvajala proizvode z izjemno visoko dodano vrednostjo. Slovesnosti se je udeležil tudi Zdravko Počivalšek, minister za gospodarski razvoj in tehnologijo. V ponedeljek, 16. aprila, je bila v prostorih knjižnice Josipa Vošnjaka Slovenska Bistrica predstavitev knjige Pravna narava delovnih razmerij javnih uslužbencev, avtorice magistre Karmen Furman, sicer direktorice občinske uprave občine Poljčane. Avtorica je v uvodu izpostavila dilemo v zvezi s pogodbenostjo oziroma nepogodbenostjo delovnih razmerij. Na podlagi dolgoletnih izkušenj v praksi z področja delovnopravne zakonodaje in zaposlovanja javnih uslužbencev je avtorica v knjigi zbrala pomanjkljivosti obstoječe uslužbenske zakonodaje ter predstavila predloge za njihove spremembe in dopolnitve, ki bodo lahko služile zakonodajalcu kot izhodišče in vodilo pri pripravi nove uslužbenske zakonodaje. Gost pogovornega večera je bil ustavopisec in nekdani ustavni sodnik dr. Tone Jerovšek. Po uradnem delu so obiskovalci nadaljevali druženje ob neformalnem klepetu. Pogovor je moderirala sociologinja Bojana Kores. Je delovnopravni položaj zasebnih delavcev oziroma delavcev v zasebnem sektorju v primerjavi z uslužbensko zakonodajo javnih uslužbencev bistveno drugačen. In ne glede na to, da je zakon o javnih uslužbencih peljal pogodbenost delovnega razmerja, torej ko preletimo samo z uslužbensko zakonodajo, vendar le vidimo, da kar nekaj je tistih institutov, ki v bistvu z samo pogodbeno naravo delovnega razmerja kot takega nimajo nobene povezave. Zdaj, omenili ste že enostransko spreminjanje pogodbe o zaposlitvi z strani delodajalca javnemu uslužbencu. V tej zvezi lahko rečemo, da gre za oblasten akt, torej spremembo z sklepom, ki dejansko ne zdrži pogodbene narave delovnega razmerja kot takšnega. Ne. Potem dalje mogoče ta institut, da določba zakona o javnih uslužbencih, ki govori, da delodajalec javnemu uslužbencu, torej v javnem sektorju, ne more določiti več ali pa manjše pravice, kot to določa krovna zakonodaja. Tako. In tudi
to v bistvu ni prava tista namera pogodbenosti delovnega razmerja, kajti v splošnem delovnem pravu je sicer velja sama omejitev avtonomije pogodbenih strank, ampak zgolj zaradi zaščite delavca kot šibkejše stranke v delovnem razmerju in vendarle se lahko v zasebnem sektorju delodajalec in delavec dogovorita v pogodbi o zaposlitvi za drugačne pravice, ampak bolj ugodne seveda za delavca in bolj ugodne pogoje dela. Te možnosti javni uslužbenec za pogodbo o zaposlitvi nima. Pogodba o zaposlitvi je v bistvu v javnem sektorju zgolj zbir nekih zakonskih določil, povzetih v pogodbo o zaposlitvi. Tukaj ni nobenih pogajanj, nobenega kompromisa, sporazuma med delodajalcem in javnim uslužbencem, kar pa je v bistvu sam namen pogodbenosti civilnega prava. Tako. Občinski svet občine Slovenska Bistrica se je v torek 17. aprila sestal na 21. redni seji. Uvodoma je sprejel zaključni račun občine za leto 2017 in program svojega dela za leto 2018. Svetniki so potrdili nekaj prostorskih odlokov in obravnavali odlokov kategorizaciji občinskih cest. Prejšnji odlok je star že skoraj 20 let, namreč ne odraža več dejanskega stanja v naravi, zato bodo izdelali novo banko cestnih podatkov. Občinski svet je med drugim sprejel tudi 3 investicijske projekte in sicer za obnovo kopališča, nadzidavo zdravstvenega doma in dograditev druge osnovne šole v Slovenski Bistrici. V nadaljevanju so se svetniki seznanili še s poročili o trendih varnostnih pojavov na območju občine, o izvajanju zaščite in reševanja ter požarne varnosti in o delu med občinskega inšpektorata in redarstva z oceno izvajanja občinskega programa varnosti občine v leto 2017. Ob koncu je občinski svet obravnaval še nekaj premoženskih in kadrovskih zadev. Policisti Slovenije Bistriške policijske postaje so pretekli in ta teden zabeležili in obravnavali naslednje dogodke in pojave. Z področja kriminalitete je bilo obravnavanih 17 kaznivih dejanj, od tega 6 tatvin, grožnja, 2 poškodovanji tuje stvari, 2 lahki telesni poškodbi, 2 goljofiji, zalezovanja in kršitev tajnosti občil, nasilništvo ter prikazovanje, izdelava, posest in posredovanje pornografskega gradiva. Slovenska Bistrica. 2 znanki sta se sprli, ena je drugo pretlepla, zlasala in ugrizla ter telesno poškodovala. 2 soseda sta se sprla, eden je v drugega vrgel stol in ga lahko telesno poškodoval. V trgovskem centru so zasačili 2 tatiča, ki sta izmaknila nekaj manjših predmetov. Pragersko. Nekdo je skozi izložbeno okno vlomil poslovne prostore trgovine in skušal vlomiti v blagajno, poškodoval pa je tudi inventar. Škoda je za 2500 evrov. Zlogona vas. Neznani nepridiprav je zlomil steklo vhodnih vrat v kapelico, škoda je za 100 evrov. Leskovec. Nekdo je poškodoval vrata terase na stanovanjski hiši in povzročil za 300 evrov škode. Z področja prometne varnosti so policisti zabeležili 11 prometnih nesreč, izdali 45 plačilnih nalogov in podali 2 obdolžilna predloga. Zaradi vožnje pod vplivom alkohola so začasno odzeli 3 vozniška dovoljenja. Zaradi kršenja javnega reda in miru so posredovali 6-krat. Obravnavali pa so še hudo telesno poškodbo pri domačih opravilih, požar na osebnem avtomobilu, najdbo granate iz druge svetovne vojne ter iskali otroka, ki se je kasneje sam vrnil domov. V prispevku iz športa sledi reportaža iz 16. bistriškega teka, ki jo je pripravil Tomaž Ajt.
Tudi 16. bistriški tek ga je pod pokroviteljstvom občine Slovenska Bistrica tudi letos pripravil javni zavod za šport Slovenska Bistrica, je pribavil številne ljubitelje teka. V nedeljo 15. aprila je v različnih kategorijah skupaj nastopilo okoli 850 tekačev in tekačic. Za še posebej množično udeležbo so poskrbeli najmlajši. En krog na stadionu je preteklo okoli 300 otrok iz enot vrtca Otona Župančiča Slovenska Bistrica. Učenci in učenke pa so se pomerili v 6 kategorijah. V ospredju je bil najdaljši tek, ki šteje za Štajersko-Koroški pokal. Že 3. leto zapored sta zmagala Matej Šturm in Helena Javornik. Član atletskega društva Slovenska Bistrica je progo pretekel v dobrih 33 minutah. Na progi je bilo dobro vreme, pogoji so bili idealni. Glede na to, da letošnjo zimo nisem imel tako kvalitetnega treninga kot prejšnja leta, sem zelo zadovoljen s tem časom. Letos boste nastopili tudi na evropskem prvenstvu v krosu na Nizozemskem. Kakšni pa so sicer glavni cilji za to sezono? Ja, poskušal se bom vrstiti na evropsko prvenstvo. Najprej so pa cilji seveda tekme na stadionu, državna prvenstva, potem jeseni kakšne tekme, kot je Ljubljanski maraton na 10 km. Deloval sem pa še vedno teh tekem za Štajersko-Koroški pokal kot trening. Skratka, izboljševati svoje rezultate. Ja, to je glavni cilj. Helena Javornik, nekdanja bivša odlična atletinja, članica tekaške vadbe Maribor, je za 10 km potrebovala nekaj manj kot 41 minut. Občinstvo je navdušila tudi najstarejša udeleženka Kazimira Lužnik, atletski klub Slovenj Gradec. Na 13. medobčinskem prvenstvu v štafetnem teku je tekmovalo 10 ekip. Najhitrejši čas je postavila moška ekipa atletskega društva Slovenska Bistrica. V družinskem teku pa se je pomerilo 20 ekip, zmagala je družina Justinek. Ob koncu smo za oceno prireditve povprašali tudi Marjana Štimca, direktorja javnega zavoda za šport Slovenska Bistrica. Najbolj nas veseli udeležba mladih, ker namen tega teka ni tekmovanje, namen tega teka je bi rekel, naučiti mlade ljudi, da je lahko tak tek tudi en način življenja, da je tek lahko tudi zelo koristna zadeva in tudi starši vidimo pri mladih, predvsem pri vrtcu, so letos je bil v vrtcu 300 otrok nastopajočih, no, sodelujočih, no, in pa 600 staršev, ne, najmanj, ker pri vsakem otroku so bila po 2 starša, plus 60 vzgojiteljic in tako naprej. Mislim, to je kar veselje to pogledati. Spoštovani, s prispevkom iz športa smo zaključili zadnjo aprilsko informativno oddajo. Zato vam želimo, da bi prvomajske praznike preživeli kar se da lepo. Naslednjo soboto pa vas vabimo tudi na tradicionalni festival miru na Bistriško Pohorje, namenjen dnevu upora proti okupatorju. In ne pozabite, 1. maj je še vedno praznik delavcev. Pa srečno!